pozdravljeni in dobrodošli v studiu EF. Danes je z nami profesor Miha Škerlavaj, govorila pa bova o različnih tipih vodenja. Dober dan. Dober dan. Pri svojem delu med drugim preučujete postherojski tip vodenja. Za kakšen tip gre? Ja, lepo pozdravljeni vsi skupaj. Dejansko gre za en od recimo novejših tipov vodenja, ki kombinira tako imenovano uslužnostno in pa porazdeljeno vodenje. Kako se razlikuje od ostalih pogostejših? Ja, dejansko daje poudarek na temu, da je marsikateri od izzivov, katerih se lotevamo danes v poslovnem ali pa tudi širšem svetu, zahteva sodelovanje ljudi. Spravi, ta komponenta porazdeljenosti gradi na temu, da pač to ni individualen šport, ampak da pač poskušamo povezati znanje, motivacije, prispevke ene širše skupine ljudi. In potrebujemo pač nek tip vodenja, ki ni zazrt v ego in veličino in lik in pomen samega vodja, ampak dejansko je skoncentriran na nek smisel in pomen, kateremu sledi organizacija. Kako hitro se tak tip vodenja po vaših opažanjih širi v podjetjih? Kar je zanimivo, da je bistveno bolj prisoten, kot to zgleda, če bi šel človek čez neke družbene ali pa tudi klasične medije in si ustvarjal podobo o temu, kaj je predominanten stil vodenja. To je eno opažanje. In drugo je tudi, ne gre samo za vodje, gre tudi za tiste, ki dajemo vodjem neko legitimnost. In tukaj se mi zdi, da je meni v bistvu zelo v spodbudo tudi odziv, ki ga opažam v širšem okolju, da ljudje prepoznavajo dobrobiti takih pristopov k vodenju, jih pozdravljajo, jih tudi sami izpostavljajo. Skratka, po eni strani smo na dobri poti, po drugi strani pa če odpreš katerokoli, medijsko stran danes, ti pa lahko da malo tudi misliti in obstajajo legitimni razlogi za skrb. Bi lahko rekli, da tak tip vodenja še posebej želijo mlajši zaposleni? Jaz mislim, da je mogoče to malo stereotip, da želijo mlajši, pravzaprav ga pa kar vsi, težko rečem vsi, ampak dejansko ni vezano na same generacije. Vsak človek dejansko želi nekako osmisliti svoje bivanje, želi osmisliti to, kar počnemo v organizacijah in vemo, da imamo problem z tako masovne skale, imamo problem z nezavzetostjo in to ni prav posebej omejeno na neko generacijo, ampak dejansko je targetira tako tiste, ki smo gremo v drugo polovico življenja, kot tiste, ki šele začenjajo svojo kariero in pač organizacijsko življenje, recimo. Je mogoče izpostaviti tudi določen tip podjetij, kjer se postherojsko vodenje pogosteje pojavlja? Ne, v bistvu trdim, da je to nekaj, kar ni omejeno sploh na podjetja. Recimo pač ta nabor 30 in več sogovornikov iz slovenskega okolja, s katerimi recimo na Valu 202 se z kolegico Anjo Hlačo-Ferjančič pogovarjava, presega meje panog, presega meje nekih, bomo rekli, modernih start-up okolij in tako naprej, ki bi si lahko kdo mislil, ampak jih najdemo v zdravstvu, pa jih najdemo v šolstvu, pa jih najdemo v velikih tradicionalnih, pa v majhnih zagonskih podjetjih, jih najdemo v mednarodnih, jih najdemo tudi bolj lokalnih. Skratka, trdim, da je to nekaj bolj bazično humanističnega, kar ta tip vodenja naslavlja. Kakšne so po vašem mnenju možnosti, da bi tak tip vodenja v večji meri vključili tudi v politiko in ali bi bila mogoče lahko pri tem podjetja zgled? Ja, tukaj zdaj malo drsimo na področje moje nekompetentnosti, se pravi, pač za politiko in politologijo se ne ukvarjam, bi si pa prav gotovo želel, da bi bila slika nekih ljudi, ki jim legitimno zaupa večina v roke, neko usodo planeta, držav, resursov, ki jih skupaj ustvarjamo, da bi bila ta slika tudi malo bolj postherojska, pa malo manj egotistična. Kaj bi svetovali vodjem za doseganje dolgoročnega uspeha?
To ste pa zdaj odprli eno veliko vprašanje, ampak jaz pač nekako posvečam svoje strokovno delovanje temu, da bi razumel človeka pri delu, da bi razumel tudi neke trajnostne načine dela z ljudmi in vidim v marsikaterem okolju, da je pač ta pristop, bolj dolgoročen pristop, ko obravnavamo ljudi kot ljudi, da posledično vodi tudi k nekim boljšim rezultatom poslovanja. Najlepša hvala za pogovor. Tudi vam. Hvala tudi vam, spoštovani gledalci. Spremljajte nas še naprej.